Rok, ko vratar zaključi tekmo z ničlo, je en cilj sigurno dosežen. To pomeni, da je zmaga tu. Kaj je tvoj cilj? Ja, moj cilj je vsakič, da pohranim mrežo nedotaknjeno. Pač, danes se je to zgodilo, tudi fanti so mi zelo veliko pomagali. Tako da ja, sem zelo vesel, tudi vzdušje zaradi te nule je v garderobi veliko boljše, tako da res, super občutek. Je bila pa tekma težka, napeta. Golov ni bilo vse do 6-7 minut pred koncem, potem se je pa na hitro odločilo. Ja, res je. Taka tekma je dvorezen meč. Pač, lahko celo tekmo napadaš, pa se njim posreča en gol, pa na koncu zgubiš. Tako da danes smo ohranili glave, zdržali do konca. Potem v zadnji tretjini smo dosegali dva gola, ki so nas popeljala do zmage. Lahko bi bilo pa tudi obratno, samo smo veseli, da se je v našo pred obrnili. Ok, hvala, srečno.